Na pregledna razstava 2013. Likovno društvo Senožeto. Rado mi je. Da sodelujejo na tej razstavi prav vsi, večinoma skoraj vsi člani
tudi tisti, ki so zdaj šele eno leto pri nas. In sem jaz osebno pač vesela, se mi zdi ta razstava taka, da je fajn, da odraža nekaj tistega res, kar smo delali, ne, kar smo celo leto pripravljali pa se poglabljali v to. Torej, mi zdaj mogoče vidim kar nekaj novih obiskovalcev in mogoče je prav, da povem, da delamo zdaj 12. leto tukaj v teh prostorih. Nas je tako nekje okrog 45-50 in nekako smo te mogoče začetne težave prebrodili, ampak so nastale druge, bolj najstniške. In letos bomo nekako morali razmišljati o neki reorganizaciji ali o nekih spremembah. To je verjetno normalno v vsakem takem, vsakem takem društvu. In zprav za letos bomo razmišljali o nekem drugačnem delu, nekem drugem drugačnem načinu dela, ampak o drugih oblikah bolj. Želimo se približati potrebam članov našega društva. Torej, vemo, da je vse zajela kriza, to je sicer, imamo jo vsi na jeziku, ampak dejansko je mogoče prih ta del ljubiteljske kulture najbolj občuti, ker mi smo to našo, da tako rečem, slikarsko dejavnost že v štartu vzeli precej zares. In smo se že v začetku odločili, da bomo skušali delati pod strokovnim vodstvom, ne preveč, ne tako zelo ljubiteljsko kot večina drugih društev. Skušamo se poglabljati v zgodovino umetnosti, malo raziskovati tudi na področju umetnostne zgodovine, skušati najti izraz, vsak svoj izraz likovni. Torej, ne delamo mogoče tako zelo množično, tako zelo všečno kot nekatera društva. Danes sem prav premišljevala, ko nas vabijo na razne ekstempore, mnoga društva nas vabijo, udeležite se ekstemporov, enodnevnih takih drugačnih. Medtem, ko jaz to sicer našim članom posredujem, samo prav množično se mi tega nekako ne udeležujemo, ker se mi zdi, da je to nekako daje neko površnost, nekaj se dela na hitro. Mogoče je še največ, za najbolj cenjeno pri vsem tem je druženje. Drugače pa naš način dela se mi zdi, da terja kar malo več zbranosti, kar malo več tudi študija, tudi priprave na posamezno sliko. In mislim, da nam tukaj naš mentor daje več, kot bi si lahko kakorkoli želeli, zato se mu v koncu šolskega leta lepo zahvaljujem za ves njegov trud, za vse njegovo potrpljenje z nami in pa za ideje, ki jih sproti, kako bi rekla, stresa z rokava. Tako da res brez mentorja mi žal ne bi zmogli, ne vem, kako to drugi zmorejo, mi ne bi. Mislim pa, da je to prav, da se ta naša šola, mi rečemo to temu šola, da se ta naša šola nadaljuje in brez izobraževanja, brez tega trdega dela, ki ga nekateri, kako bi rekla, težko prenašajo in pravijo, da je to prenaporno. Ampak se mi zdi, da se rezultati pa na stenah pa le vidijo. Ne? Torej, mi bomo kar vztrajali pri tej šoli tudi naprej. Tudi naprej bomo se držali obljube, ki smo si jo dali ob ustanovitvi, da bomo delali nekako bolj resno, bolj poglobljeno in to skušamo tudi naprej izvajati. Še enkrat se res v imenu vseh nas zahvaljujem mentorju za vse njegovo potrpljenje v tem šolskem letu, vam vsem za to, da ste nas prišli pogledati. Torej, upam, da se še kdaj vidimo. Hvala vam. When I was young, I met a dandy girl.
Danes so tukaj dve tretjini tega benda, manjkata še integralni pevci in bobnar, tako da vokal je bil, bom rekel kaj, bolj zasilen. sicer, bom rekel, se tudi polno elektrificirajo, kadar igrajo, danes so tukaj v nekakšni polakustični verziji. Zdaj, lahko še rečem, da imate čez en teden koncert v ljubljanskem Kudu, France Prešeren. Pred kratkim so posneli neke komade za, v studiju, tako da evo, perspektiven mlad band. Kar se pa same razstave tiče, moram reči, da je že Danica veliko povedala o nastanku teh del oziroma o pogojih dela, ki se nekako luščijo iz tega društva oziroma v teh prostorih in teh krajih, tako da jaz tukaj ne bi daj teh tegob preveč ponavljal. Mislim pa, da izbor del, ki jih danes tukaj vidite, vsem kaže, da smo še kar živi in živahni. Tematsko je v bistvu razstava koncipirana okrog motiva tih užitja. Letos je bila to ena od nalog in sicer sestavljena nekoliko drugače kot prejšnja leta. Do zdaj je bilo nekako v običajno tako, da sem ta tihožitja postavljal jaz oziroma prinesel material in ga potem postavil. Letos je delo potekalo tako, da so na določene, sicer izbrane teme morali potem tečajniki sami pripraviti in postaviti tihožitja, prinesti stvari od doma in jih postaviti, kar je bil seveda tudi svojevrsten izziv že pri se pravi, sami tej postavitvi motiva. Druga tema, s katero smo se letos več ukvarjali, je pa zadevala samo tehniko slikanja. Čeprav bom rekel to, kar v glavnem danes tukaj visi po stenah, so večinoma akrili na platno, vendar smo kar dobršen del časa posvetili tehniki pastela. Zdaj, zaradi specifike same tehnike letos, bom rekel, rezultatov tega dela nismo toliko izpostavili oziroma tako kot lansko leto akvarela nismo obesili v zgornjih prostorih, ker pač pastel zaradi svoje, bom rekel, krhkosti oziroma ranljivosti zahteva postavitev pod stekla in potem smo se pač nekak iz tehničnih razlogov temu odrekli. Nekaj pastelov je med temi deli, ki jih vidite, razstavljenih. Tudi nekaj kolažev je, zdaj se mi je v bistvu fino, da so nekateri pravzaprav vsi nekako za odmor od vsakoletnega pravzaprav slikanja v krili vzeli celoten neke druge tehnike, nekega drugega pristopa in probali pravzaprav tam najdeti neke nove izzive in mislim, da so bili nekateri rezultati prav zanimivi. Zdaj, kot najbolj lahko tudi razberete iz razstave, kar nekaj
bom rekel, del bi lahko ocenili vsaj kot eksperimentalna, če že ne drugač. Jaz seveda po eni strani spodbujam to, da probajo ustvarjalci najdeti nek drugačen pristop, ki ni tako konvencionalen, ki ga mogoče nismo to vajeni na teh društvenih razstavah ljubiteljskih slikarjev. Seveda pa to ni zdaj neka nuja, jaz pravim, vsak naj si v bistvu pri sebi najde na nek način to idejo in to potrebo po tem prehodu v neko drugačno likovno govorico. In te stvari vsekakor niso enostavne, tak prehod ni kar tako, kar nekaj, kar bi se zgodilo iz danes na jutri. Zahteva kar precej tudi nekega znanja, razumevanja samega slikarstva in moram reči, da nekateri rezultati so pravzaprav prav presenetljivi, nekaj prav zanimivih del je nastalo. Seveda marsikaj tudi ni, ampak bom rekel, tudi v klasično zasnovanih slikah niso seveda vse slike dobre, niso vse enako kvalitetne, niso vse enako uspešne, niso vse enako dobro rešene. Tako da, kot rečeno, spodbujam to, da se posamezniki lotijo recimo nekih bolj eksperimentalnih tem, ni pa to zdaj neka zahteva oziroma nekaj, kar bi morali vsi početi. Zato se mi zdi, da pravzaprav razstava kaže tudi neko raznolikost pristopov in dela, ki je mogoča pri tem društvu in kar se meni zdi pravzaprav na nek način tudi smislu in kar na nek način zagovarjam že ves čas svojega pedagoškega dela, torej nimam želje ustvariti neke uniforme šole, ki bi bila, bom rekel, razpoznana potem, da bi bile vse slike enake, ampak šolo potem, da bi bila razpoznana po neki kvaliteti in raznolikosti. Tako da jaz upam, da kljub, bom rekel, časom kakršni so, ki so pač slabi in ki bodo še slabši očitno, da bo večina teh, ki so letos ustvarjali z nami, svoje delo tudi nadaljevala, da bomo pridobili tudi koga novega v društvo in da bomo pravzaprav prihodnje leto mogoče celo lažje prejadrali leto in ustvarili še kakšne bolj, bom rekel, zanimive ali pa nove stvari. Moram reči, da sem res vesel, da vas je danes toliko tukaj in da je tudi nekaj obrazov, ki jih še nisem videl med našimi obiskovalci razstave, kar pomeni, da pravzaprav je zanimanje za naše delo vendarle dost veliko in hvala, da ste v tem nevihtnem popodnevu prišli na ogled razstave. Glede na to, da pa med vsemi obiskovalci ni nobenega takega veljaka, ki bi tole razstavo uradno odprl, bom jaz prevzel to funkcijo še in rekel, da je zdaj razstava uradno odprta. Zdaj bomo pripeljali semle še mizo z pijačo in jedačo, tako da potrditev tega, da je razstava dokončno odprta. Fante bo pa mogoče še takole malo v backgroundu, kakšno zaigrali.